pooblaščena skupina Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb odšla na dogovorjen nadzor Sove. V tej pooblaščeni skupini je sodeloval gospod Franc Pukšič, Maja Dimitrovski, Jerko Čehovin, Roman Jakič in pa moja malenkost. Na tem nadzoru smo direktorju Sove zastavili 4 vprašanja. Eno vprašanje se je nanašalo na tehnične zadeve v zvezi s protislušnimi pregledi. Drugo vprašanje se je nanašalo na administrativno poslovanje Sove. Tretje vprašanje se je nanašalo na kadrovske zadeve in še zadnje, četrto vprašanje se je nanašalo na zadeve v zvezi s skrajnimi skupinami v Sloveniji. Direktor Sove je na 4 sklope vprašanj odgovoril korektno in tako kot smo tudi pričakovali. Na ostala 2 sklopa vprašanj pa je rekel, da pooblaščena skupina nima zakonske podlage. To je vse, kar jaz v tem trenutku lahko sporočim. Razen tega še, da se je potem ob 2. uri nadaljevala seja Komisije za nadzor obveščevalnih služb, kjer smo nadaljevali z obravnavo skrajnih skupin. Več o tem bo potem kolega Mate spregovoril, zdaj pa bo nekaj besed povedal še kolega Pukšič, predvsem o tem, kako je tekmo nadzor na Sovi. Ja, prav lep pozdrav tudi z moje strani. Meni se sicer ne zdi normalno, da po obisku nadzorne skupine na torej katerikoli agenciji se sklicujejo potem novinarske konference. Ampak teatralnost, ki so jo začeli zganjati že včeraj strani Pozitivne Slovenije, Mindorferja, se očitno danes nadaljuje in to teatralnost bi verjetno radi povečevali in nadaljevali še naprej. Torej, odzvali smo se zato, ker je Pozitivna Slovenija, ki je zapustila nadaljevanje danes naše redne seje, sklicala novinarsko konferenco in na novinarske konferenci je povedala nekaj netočnosti. Ali v Slovenskih Goricah temu pravimo laž. Prvič, ni res, da direktor Damjan Črnčec ni podal odgovorov na tisto, kar smo ga vprašali, kar je bilo v skladu z zakonodajo. Res pa je, da je mene kot člana te komisije, tega nadzora danes, pooblaščene skupine, seveda še kako presenetilo, ko je tako Roman Jakič kot Maja Dimitrovski, direktorja Črnčeca, postavila sta dejstva, da je bilo toliko zaposlenih, da je bilo toliko prezaposlenih in da je bilo toliko nadomeščanja, da je toliko nadomeščanja v času porodniškega. To so seveda notranje tajne informacije in v tem primeru je direktor Črnčec jasno povedal, da bo seveda moral narediti notranji nadzor v Sovi, odkot so mu izhajali ti podatki. In drugič tudi gospod Dimitrovski je vprašal, odkot njoj ti podatki, seveda jasno, da svojega vira, notranjega vira strani Sove ni povedala. Še več, Roman Jakič je šel še dlje. On je celo povedal, da so bili menda narejeni preizkusi teh ljudi, ki so bili zaposleni z poligrafom in da so to menda delali, torej spraševali ali notranji ali zunanji sodelavci. Skratka, seveda me je presenetilo, odkot imajo poslanci, poslanke Pozitivne Slovenije takšne informacije. Dejstvo je, da v zvezi z kadrovskim načrtom, z kadri in tako dalje, smo mi obravnavali na naši komisiji, seveda ne bomo govorili o številkah, ki so pač zaupne, ob letnem poročilu nekje marca ali aprila v letošnjem letu. Vse ostalo pa, tako kot je kolega rekel, smo seveda dobili, po mojem, dovolj zadovoljive odgovore. No, kolega bo pa še povedal nekaj zvezi z sejo današnje. Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Danes smo začeli oziroma poskusili nadaljevati z sejo, ki je bila zadnjič prekinjena v zvezi z ekstremnimi skupinami. Nekaj časa smo čakali na poročilo po prejemu,
smo zadnjič opravili del diskusije, danes bi morali nadaljevati z razpravo znotraj poslancev in sprejemanjem sklepov. Nažalost je na začetku seje predstavnik Pozitivne Slovenije napovedal obstrukcijo, trije poslanci so zapustili delo komisije in v tistem trenutku smo bili nesklepčni, zato je predsednik prekinil za kratek čas sejo. Ko smo nadaljevali, je bila komisija seveda spet sklepčna. Tema o ekstremnih skupinah je izredno pomembna. Pomembno je zato, da ugotovimo vsa relevantna dejstva na tem področju, da ugotovimo, kako službe, ki skrbijo za varnost v tej državi, delujejo na tem področju in seveda pomembni so tudi sklepi za naprej. Prvič zato, da se ugotovi, kako se spopadajo te skupine in da to sporočimo tudi javnosti, da ugotovimo, kakšna je stopnja ogroženosti v tem času oziroma potrdimo to, kar so nam zadnjič komisiji predstavili in seveda, da zastavimo neke točke ali smeri, v katere bi bilo potrebno v bodoče delati in seveda zagotoviti še večjo varnost na tem področju. Seveda z tem, ko je bil narejen poskus prekinitve te seje, seveda se ta tema oddaljuje in seveda se po nepotrebnem zavlačuje z razpravljanjem v zvezi s tem. V nadaljevanju, ko smo imeli dovolj veliko število članov komisije za nadaljevanje, se pravi 5 članov, smo prišli do zaključka po krajši diskusiji, da je ta tema preveč pomembna, da bi sprejemali sklepe samo z poslanci koalicije in seveda trenutno predsedujočega podpredsednika. Namreč pravila so takšna, da mora biti 5 članov prisotnih, da je legitimno delo komisije, odloča se pa z večino glasov. Se pravi, danes bi lahko zaključili to diskusijo, vendar se nam je vsem štirim zdelo preveč pomembno, da bi takšno razpravo opravili znotraj samo ene politične skupine, se pravi vladne koalicije, in zato smo se soglasno odločili, da se seja prekine, kar je predsedujoči z veseljem sprejel in bomo nadaljevali takrat, ko bodo zastopane tako koalicija kot opozicija na sestanku. Tako bomo lahko dobili uravnoteženo in pravilno odločitev glede sklepov, ki jih bomo sprejemali. Mene osebno pa zelo žalosti, da se dobil občutek, da se poskuša blokirati delo Komisije za nadzor obveščevalno-varnostnih služb in to je posebej zaskrbljujoče zaradi tega, ker je to edini organ v tej državi, ki lahko vse obveščevalne varnostne službe, se pravi so obveščevalno-varnostno službo v Ministrstvu za obrambo in kriminalistično policijo, nadzira na izredno občutljivem področju. Na področju, kako izvajajo prikrite preiskovalne ukrepe, se pravi posebne metode oblika dela, nad državljani Republike Slovenije, na ozemlju Republike Slovenije. Takšen način dela je zame osebno nesprejemljiv in menim, da mora komisija čimprej začeti spet delati in opravljati svojo nadzorno funkcijo, ravno tako pa je potrebno, da zaključimo diskusijo in sprejmemo relevantne sklepe v zvezi z ekstremnimi skupinami v Sloveniji. Hvala.